Prejšnji teden sem poskušal iti na kamniško sedlo, končal sem na kokaškem sedlo. Tokrat sem se ponovno odločil, da probam prijeti na kamniško sedlo z Jermance. Upam, da mi je tokrat uspel. Trije mimoidoči so mi potrdili, da sem na pravi poti. Torej, nekaj bo na tem. Spodaj je pisal kamniško sedlo 2 ure. Tokrat mi je uspel priti na kamniško sedlo. Nisem končal na kokaškem. Ta view, fuck me, čudovit je. Kamniško sedlo oziroma koča. 900 metrov višinska razlika. V bistvu ura pa 10 minut. Dokaj hitar mi je uspel. Glede na to, da sem mogoče odzadi pripravljal malo slabše vreme. Ne vem, če bi se uspel tega gor nekam.